Minilo je obdobje tovornikov s konji, kakršen je bil tudi Martin Karpan. Saj so, po ukazu avstrijskega cesarja Karla VI, takratno cesto Dunaj-Trst popravili in razširili tako, da sta se na njej lahko srečala dva voza hkrati. Cesta je dobila ime Komercialstrasse, trgovska cesta, in z njo se je začel razcvet dejavnosti, ki je izjemno vplivala na razvoj krajev ob njej. Nastopilo je obdobje furmanov.